kaj bi vzeli iz goreče hiše? Ogen. Obstajajo zakoni, sveti zakoni, nenapisani zakoni, ki govorijo o tem, koga moramo ljubiti in kako zelo. To so zakoni, po katerih so stare mame, strici, strici, matere so matere, sestrične pa sestrične. Natančno vemo, koga moramo ljubiti bolj in koga manj. Kadar recimo v sanjah poješ ribo, ali to šteje? Ali to pomeni, da si pojedal ribo? Enoroki moški, ki na pesku ni puščal sledi, ali on šteje? Ali žalost, ki v tebi prebudijo žalostne pesmi, sploh šteje? Je to tvoja žalost? Ali žalost pesmi? Ko umrejo prijatelji, ko umrejo starši, se spremeni tudi naš odnos do smrti. Ali nam lahko poveste, kakšen je vaš odnos do smrti? Nikakršen. Ne verjamete, da je potem še kaj? Bedarija. Menda ne bomo verjeli, da mrtvi tam gor letajo naokoli. To je čisto nemogoče. Tudi bojite se je, ne? Ne. Kdo bi se bal smrti? Bojiš se življenja, smrti pa ne. Vse o tem nič ne vemo.